Miting ob pomoči novomeške občine prireja domači atletski klub Krka, ki bo na tekmovanju predstavil svoje najmočnejše adute. Želim izboljšati svoj klubski rekord, ki ga imam, torej pod 12-19. In pa želim tudi pač izboljšati več kot 20 let star članski rekord nad 100 metrov. Športnica leta mestne občine Novo mesto z leta 2016, Breda Škedl, se sicer obada z neprijetno poškodbo, a vseeno upa na dober tek. Jaz bi res rada prišla do cilja brez težav in da nekako zalaufam, da bom potem v soboto oziroma v nedeljo lažje odtekla te dve pomembni tekmi, državno prvenstvo za člane. Na atletskem mitingu pričakujejo pester boj za norme, saj je to za številne atlete predzadnja priložnost pred prihajajočim svetovnim prvenstvom v atletiki, ki bo v Londonu. Pričakujemo res dober miting, saj je prijavljenih približno 150 tekmovalcev, od tega kar 50 iz tujine. Zelo močne discipline bojo v moškem suvanju krogle, ženski daljini, tudi moškem kopju, ki je memorialna disciplina Marjana Špilarja. Sicer pa je za novomeškimi atleti odlična prva polovica tekmovalne sezone. Imamo državne prvake v mlajših kategorijah, naši člani so osvojili tretje mesto, še nekaj tekmovanj je in lahko rečem, da v ekipnem delu so naši rezultati nad pričakovanji. Med posamezniki so do zdaj osvojili že 91 medalj. Ob tem pa za 6. oktober napovedujejo slavnostno akademijo ob 130-letnici prvega atletskega zapisa v Sloveniji, ki se je zgodil ravno v Novem mestu. Za več kot 500 vodečih atletov v klubu je letošnje prav posebne leto.